Iz osrčja Dolenjske, natančneje iz Šentjerneja, prihaja odlično podjetje Iskra Pio, katerega osnovna dejavnost je projektiranje in izdelava opreme za čisto in čistilno tehnologijo. Poleg tega izvajajo še programe za validiranje prostorov ter pokrivajo proizvodnjo alu stavbnega pohištva. Naše podjetje se ukvarja z razvojem in proizvodno opreme za čiste in čistilne tehnologije. Se pravi, delamo opremo, ki dela potem v čistih prostorih, to je v farmaciji, večinoma v farmaciji, delamo čistilne tehnologije, ravno odhod za farmacijo, za nuklearno elektrarno, posod tam, kjer rabijo zelo čiste prostore. Podjetje je specializirano za čiste prostore in naprave brez prašnih delcev, ter je edini proizvajalec tovrstne opreme v Sloveniji. Temeljna izdelka sta ultrazvočni namizni čistilnik in laminirana zaščitna komora, ki jo prilagodijo in nadgradijo v skladu s potrebami naročnikov. Skupaj s svojimi kupci rešujejo farmacevtske, medicinske, lekarniške ter različne razvojne in raziskovalne čiste izzive, doma in v tujini. Lastna raziskovalna skupina, nenehen razvoj ter uspešno sodelovanje s poslovnimi partnerji so ključ do neprestanega izboljševanja položaja na področju čiste in čistilne tehnologije. Ja, želimo si, oziroma trudimo se postati mednarodno prepoznavno podjetje za proizvodnjo te opreme. Začeli smo sodelovati tudi že s tujimi partnerji glede proizvodnje, tako da razstavljamo na tujih sejmih. Stranke imamo čedalje več iz tujine, ker je vseeno slovenski trg majhen, tako da pač, kot sem rekel, mednarodno priznano podjetje za proizvodnjo te opreme.